Vsi našteti pomembno vplivajo na kakovost življenja v občini, je poudaril župan, ki je ob tem podelil tudi tri nove nazive ambasador občine Ivančna Gorica. Tudi Nini Pušlar, ki je glasbenemu delu predana že več kot desetletje. Tudi jaz izredno uživam v mojem domačem kraju, sem zelo ponosna, s kjer prihajam in nekako to pride, to, kar sem povedala prej, ne, to zelo spontano, iskreno pride tudi iz mene vedno, ko je treba kaj lepega povedati o kraju, v katerem živim. Ne. Laskavega naziva se je veselila tudi podjetnica, direktorica družinskega podjetja, v katerem se ukvarjajo s proizvodnjo kabelske konfekcije in predelavo plastičnih mas. Ja, sigurno je to priznanje za dobro delo. Tukaj ne smatram samo sebe, ampak v bistvu celotne družine, kjer smo v podjetništvu že 30 let. Tudi tretji prejemnik, Stanislav Kralj, prihaja iz podjetniških vod, ki je dejaven še na turističnem in gasilskem področju. Od vsega tega mi največ pomeni druženje z ljudmi, ne glede na katerem področju, ker mi to druženje istočasno vrača moč za vse nadaljno delo na vseh področjih. Tamkajšnji župan tudi v prihodnje stavi na sodelovanje in povezovanje. In tega je bilo v minulem letu v občini izjemno veliko, tako med podjetji, ki obrtniki, ki delajo denar za naš proračun, kot tudi med tistimi, ki ta denar porabljajo. Veseli ga dejstvo, da je v občini razgibano tudi društveno življenje. V njej namreč deluje več kot 120 društev, v katerih je dejavnih skoraj polovica občanov.